prijatelji, judoistke, judoisti, trenerji, funkcionarji Judo zveze Slovenije, cenjeni starši, gostje in novinarji. V letošnjem predolimpijskem letu, ko praznujemo 70. obletnico organizirane vadbe našega plemenitega športa v Sloveniji, ponovno dobrodošli na tradicionalni prireditvi izbora najboljših judoistov in judoistk minulega leta. Najprej bi rada k besedi povabila predsednika Judo zveze Slovenije, gospoda Lovrencija Galofa. Gospod predsednik, izvolite. Hvala lepa. Spoštovane judoistke, spoštovani judoisti, spoštovani starši, vam še posebej zahvala, ker nam zaupate vaše otroke. Našim judoistom in judoistkam pa zahvala, da lahko zaradi vašega pridnega in neumornega dela praznujemo takšen praznik, kot je danes. Judo zveza Slovenije si prizadeva vam čim bolj pomagati. Proti koncu današnje prireditve bo dr. Klemen Bilih tudi predstavil naš nov začetek na področju pomoči našim športnikom na področju zdravstva. In vsako leto želimo dodati en kamenček v mozaik vaših uspehov, seveda pa brez vaše energije in vaše zagnanosti ne gre, za kar se vam posebej zahvaljujem. Upam tudi, da bomo mi kot vodstvo Judo zveze uspeli vaše pričakovanja uresničevati čim hitreje, za kar si prizadevamo. In na vas pa je, da nas še naprej razveseljujete z rezultati. Hvala lepa. Najlepša hvala, gospod predsednik, za izrečeno dobrodošlico. Mi pa pričenjamo s podelitvijo priznanj o točkovanju za slovenski pokal za leto 2022. Najprej začenjamo s podelitvijo priznanj našim najmlajšim. Morda so to tudi bodoči šampioni. To so mlajše deklice in dečki. Priznanje v tej kategoriji bomo podelili samo klubom. Prosim, da se nama na odru pridruži gospod Franc Očko, generalni sekretar Judo zveze Slovenije, ki bo priznanja podelil. Najboljši klubi v kategoriji mlajših deklic so: tretje mesto Judo klub Apollon Maribor, drugo mesto Športno društvo Tatami, prvo mesto Judo klub Lendava. Med mlajšimi dečki je tretje mesto osvojil Judo klub Bežigrad. Drugo mesto je osvojil Judo klub Apollon Maribor. In prvo mesto Športno društvo Tatami. Sedaj pa nadaljujemo s podelitvijo priznanj v kategoriji starejših dečkov in deklic. Tretje mesto sta osvojili starovasnik Timeja DBV Komenda in repnika Liša Judo klub Apollon Maribor. Drugo mesto je osvojila Frank Maruša Judo klub Drava Ptuj. Prvo mesto pa je osvojila Kojc Kara Športno društvo Politin. Kara je v letu 2022 doživela samo en poraz in nanizala kar 23 zmag. Nastopala je v kategorijah od 36 kg in 40 kg. Čestitke! Med starejšimi dečki je tretje mesto osvojil Černe Jani, Judo klub Apollon Maribor. Drugo mesto je osvojil Martinez Kovač Jan Estefano, Judo klub Bežigrad. In prvo mesto med starejšimi dečki je osvojil Aleks Krivec iz Judo kluba Akron Sloven Gradec. Aleks je nastopal v kategoriji do 55 kg, kjer je osvojil naslov državnega prvaka in zmagal kar 42-krat. Sedaj pa k podelitvi najboljšim klubom v kategoriji starejših deklic in dečkov.
Pri starejših deklicah je tretje mesto osvojilo športno društvo Tatami, drugo mesto DBV Komenda in prvo mesto judoklub Apollon Maribor. Med starejšimi dečki je tretje mesto osvojil DBV Komenda. Drugo mesto je osvojil judoklub Slovenj Gradec. In prvo mesto judoklub Bežigrad. Vidamo. Najlepša hvala gospodu Očku, sedaj pa nadaljujemo s podelitvijo priznanj za najboljše mlajše kadete in kadetinje. Priznanja bo podelil gospod Štefan Cuk, ki ga vabim na oder. Tretje mesto med mlajšimi kadetinjami je osvojila Horvat Veronika, judoklub Apollon Maribor. Drugo mesto je osvojila Škraban Lana, judoklub Lendava. In prvo mesto Žvajker Sara, judoklub Apollon Maribor. Sara je nastopala v kategorijah do 48 in 44 kg, v kateri je osvojila naslov državne prvakinje. Čestitamo! Med mlajšimi kadeti je tretje mesto osvojil Hojc Keno, športno društvo Hojci. Drugo mesto je osvojil Lipič Gabriel, judoklub Apollon Maribor. In prvo mesto Blažič Gal, judoklub Železničar Maribor. Gal je imel v letu 2022 na tekmovanjih 76 borb, izmed katerih jih je dobil kar 69. Poleg naslova državnega prvaka v kategoriji do 55 kg je potrebno izpostaviti tudi peto mesto na Evropskem kadetskem pokalu v Kopru. Čestitamo! Sedaj pa k podelitvi priznanj za najboljše klube v kategoriji mlajših kadetin in kadetov. Tretje mesto pri kadetinjah je osvojila Slavinec Maša iz Križevcev. Drugo mesto je osvojila Kerič Vanisa Asija, športno društvo Pohorski odred Maribor. Prvo mesto je osvojila Mazozi Lejla z dežele Sankako. Rezultat leta je uspel na Evropskem kadetskem prvenstvu v Poreču, kjer je do 63 kg osvojila bronasto medaljo. Lejla je osvojila tudi naslov državne prvakinje in medalje na članskem in mlajše članskem državnem prvenstvu. Med kadeti je tretje mesto osvojil Razboršek Ožbej, judoklub Akron Slovenj Gradec. Drugo mesto sta si razdelila Ogrizek Urh, judoklub z dežele Sankaku, in Blažič Gal, judoklub Železničar Maribor. In zmagovalec med kadeti Žan Kostanšek, judoklub Oplotnica. Žan nastopa v najtežji kategoriji in je poleg naslova državnega prvaka to leto najbolj zaznamovalo 7. mesto na Evropskem kadetskem prvenstvu v Poreču. Čestitamo! Nadaljujemo s podelitvami priznanj najboljših klubov v kategoriji kadetin in kadetov. Pri kadetinjah je tretje mesto osvojilo športno društvo Pohorski odred Maribor. Drugo mesto judoklub Bežigrad. In prvo mesto judoklub z dežele Sankako.
Med kadeti je skupno 3. mesto osvojil judo klub z dežele Sankaku. 2. mesto je osvojil judo klub Slovenj Gradec. In 1. mesto judo klub Apolon Maribor. Sedaj pa prosim, da se nama na odru pridruži gospod Borut Marošek, podpredsednik Judo zveze Slovenije, da podeli še priznanja za najboljše klube v kategoriji mlajših kadetin in kadetov. Pri mlajših kadetinjah je 3. mesto osvojil judo klub Bežigrad, 2. mesto športno društvo Tatami. Na vrh lestvice pa se je zavihtel judo klub Apolon Maribor. Med mlajšimi kadeti je skupno 3. mesto osvojil športno društvo VIP Šiška. 2. mesto je osvojil judo klub Apolon Maribor. In 1. mesto judo klub Bežigrad. In že smo pri podeljevanju priznanj najboljšim mladinkam in mladincem, zato prosim, da se nama na odru pridruži gospod Vlado Čuš. 3. mesto med mladinkami je osvojila Škrabel Ana, judo klub Bežigrad. Drugo mesto je osvojila Niki Norčič, judo klub Olimpija. In 1. mesto Koren Nika, judo klub Bežigrad. Za Niko je zelo dobra sezona, osvojila je namreč 2 medalji na evropskih mladinskih pokalih v Gradcu in Linjanu. Vrhunca sezone pa je dosegla s 5. mestom na mladinskem evropskem prvenstvu in s 3. mestom na festivalu Evropske mladine. Čestitamo! Nadaljujemo pa z mladinci, kjer je 3. mesto osvojil Herkovič Nace, judo klub Akron Slovenj Gradec. Drugo mesto je osvojil Furs Črtanec Tobias, judo klub Bežigrad. In 1. mesto je osvojil Purnat Nik, judo klub Bežigrad. Nik se je v letu 2022 izkazal na Evropskem pokalu v Banja Luki, kjer je osvojil 3. mesto, rezultat sezone pa mu je uspel na festivalu Evropske mladine, kjer je osvojil 2. mesto. Čestitamo! Nadaljujemo pa s podelitvijo priznanj najboljšim klubom v kategoriji mladink in mladincev. Pri mladinkah je 3. mesto osvojil judo klub z dežele Sankaku. Drugo mesto so osvojile mladinke judo kluba Olimpija. Prvo mesto pa je osvojil judo klub Bežigrad. V kategoriji mladincev je 3. mesto osvojilo športno društvo VIP Šiška. Drugo mesto je osvojil judo klub Slovenj Gradec. In 1. mesto judo klub Bežigrad.
Sedaj sledijo priznanja najboljšim mlajšim članom in članicam. Priznanja bo izročil gospod Peter Verčič, direktor Suzuki Slovenija, ki ga vabim na oder. Najboljše posameznice med mlajšimi članicami so bile: 3. mesto Škrabelana judoklub Bežigrad, 2. mesto Norčičniki judoklub Olimpija, 1. mesto Lobnik Metka judoklub Apollon Maribor. Prvo mesto si je zagotovila za zmago na Evropskem pokalu v Sarajevu in 2. mestom na Evropskem pokalu v Dubrovniku. Osvojila je tudi naslov državne prvakinje. Čestitamo! Nadaljujemo s podelitvijo priznanj najboljšim mlajšim članom. 3. mesto sta si razdelila Kielc Team, judoklub Impol in Zadravec Gabriel, judoklub Branik Maribor. 2. mesto je osvojil Furst Črtanec Tobias, judoklub Bežigrad. In 1. mesto je osvojil Mecilošek Juž, judoklub Bežigrad. Juž je v letu 2022 osvojil 7. mesto na Evropskem prvenstvu mlajših članov, na zmagovalni oder pa se je uvrstil na Evropskem pokalu v Podčetrtku, kjer je osvojil 2. mesto. Čestitke! Nadaljujemo z najboljšimi klubi v kategoriji mlajših članic. 3. mesto je osvojil judoklub z dežele Sankako. 2. mesto judoklub Apollon Maribor. 1. mesto judoklub Bežigrad. Pri mlajših članih je 3. mesto osvojil judoklub Branik Maribor. 2. mesto je osvojil športno društvo Gib Šiška. In 1. mesto judoklub Bežigrad. Pred podelitvijo priznanj najboljšim članom in članicam bi na oder povabila gospoda Laurencija Galofa, predsednika Judo zveze Slovenije, da podeli nocojšnja posebna priznanja. Najprej posebno priznanje za izjemne dosežke v katah gre Kiri Kojc in Kori Kojc iz športnega društva Politim za osvojeno 2. mesto na svetovnem prvenstvu v katah 2022 v Katameno Kati. Čestitamo! Posebno priznanje za športne dosežke med veterani prejme Marko Prodan, športno društvo Gib Šiška za osvojeno 1. mesto na svetovnem veteranskem prvenstvu. Imamo 2 posebni priznanji za pomoč pri razvoju inkluzivnega juda. Prvo priznanje prejme Jaka Kulbel-Kroker za 20 let dela na področju inkluzivnega juda v Sloveniji. Čestitamo! Drugo priznanje prejme Judoklub Sokol
za izjemno delo in vključevanje inkluzivnih judoistov v judokate. Ob naši 70-letnici bomo nocoj podelili tudi posebna priznanja za 45-letnico dela v judu. Priznanja prejmejo vsi, ki so 45 let svojega življenja predali tudi judu kot tekmovalci, trenerji, sodniki ali organizatorji in funkcionarji. Na oder vabimo Mihael Vidmar, judoklub z dežele Sankaku. Dušan Judnič, športno društvo Gib Šiška. Gregor Makovec, športno društvo Gib Šiška. Emil Pozlek, športno društvo Gib Šiška. Mihael Košak, judoklub Bežigrad. Dario Vrdujka, judoklub Murska Sobota. Boštjan Fink, športno društvo Politin. Pokojni Dušan Stražiščar, športno društvo Politin. Gorazd Meško, judoklub Zmajčki. Branko Meničanin, judoklub Štorklice. Daniel Kisila, judoklub Štorklice. Miran Babnik, judoklub Olimpija. Boris Plut, judoklub Olimpija. Istok Babič, judoklub 15. maj Marezige. Fadil Imamović, judoklub Ivo Reja. Zvone Pliberšek, judoklub Šido. Ivo Marinič, judoklub Koper. Čestitamo. Posebno priznanje, častna listina za življenjsko delo v Judo zvezi Slovenije pa prejmejo Štefan Veha, judoklub Štorklice. Jože Kovač, judoklub Lendava. In Franc Nasko, judoklub Gorišnica. Čestitke. Spoštovani gostje, nocoj imamo še en pomemben dogodek. Zahvaliti se moramo namreč ob zaključku njene tekmovalne kariere najuspešnejši slovenski judoistki v naši vsej 70-letni zgodovini tega plemenitega športa. To je Tina Trstenjak, ki jo vljudno vabim na oder.
Ob vseh njenih tekmovalnih uspehih in medaljah v dolgoletni športni karieri moramo izpostaviti 2 olimpijski medalji, zlato v Rio de Janeiro in srebrno medaljo v domovini juda v Tokiju, naslov svetovne prvakinje in 3-kratni naslov evropske prvakinje. Tina, iskrene čestitke in hvala za vse, kar si dala slovenskemu judu. Čestitke! In že smo pri podelitvi priznanj najboljšim članicam in članom v preteklem letu, zato prosim gospoda Lorencija Galufa, da se nama ponovno pridruži na odru. Pri članicah je 3. mesto osvojila Lobnik Metka, Judoklub Apollo in Maribor. Drugo mesto je pripadlo Štangar Maruši iz Judokluba Olimpija. Na vrh lestvice pa se je zavihtela Pogačnikanka iz Judokluba Triglav Kranj. Anka je osvojila bronasto kolajno na Evropskem prvenstvu v Bolgariji, kar je najbolj odmeven dosežek slovenskega juda v letu 2022. Poleg tega je osvojila zlato odličje v svetovnem pokalu v Pragi in v Avstraliji, naslov državne prvakinje v kategoriji do 70 kg. Srebrno kolajno je osvojila v Sarajevu in na 5. mestu je končala na mediteranskih igrah. Čestitamo! Med člani je 3. mesto osvojil Hojak Martin, Judoklub Bežigrad. Drugo mesto je osvojil Marinič Enej, Judoklub Branik Maribor. In med člani v letu 2022 je največ točk zbral Vito Dragič, Judoklub Impol. Vito je s prvim mestom na mediteranskih igrah v kategoriji nad 100 kg dosegel rezultat sezone. Zlatom se je okronal še na Evropskem pokalu v Srbiji in na domačem tekmovanju Pohorski bataljon. Srebro je osvojil na svetovnem pokalu v Avstraliji, na Perth Oceania Open in na članskem državnem prvenstvu. Čestitke! Sledijo priznanje najboljšim klubom. Pri članicah je 3. mesto osvojil Judoklub Olimpija. Drugo mesto, Judoklub Bežigrad. Prvo mesto pa so osvojile članice Judokluba Triglav. Med člani je skupno 3. mesto osvojil Judoklub Bežigrad. Drugo mesto je osvojil Judoklub Branik Maribor. In prvo mesto Judoklub Impol. Sedaj pa podelitvi priznanj najboljšim klubom lanskega leta.
Najboljši klub v moški konkurenci v letu 2022. Tretje mesto je osvojil judoklub Branik Maribor. Drugo mesto je osvojil judoklub Impol. In prvo mesto judoklub Bežigrad. Najboljši klubi v ženski konkurenci v letu 2022 so tretje mesto judoklub Apollon Maribor. Drugo mesto judoklub Triglav. In prvo mesto judoklub Bežigrad. Sedaj pa še k podelitvi priznanj za zmagovalca slovenskega pokala v letu 2022. Tretje mesto je osvojil judoklub Triglav Kranj. Drugo mesto je osvojil judoklub Apollon Maribor. In zmagovalec slovenskega pokala v letu 2022 judoklub Bežigrad. Čestitamo vsem nagrajencem, iskrena zahvala podeljevalcem in gostom. Preden opravimo skupinsko fotografijo vseh nagrajencev, pa bi povabil v ospredje še dr. Klemna Bilika, ki bo predstavil delovanje zdravstva v okviru Judo zveze Slovenije. Lep pozdrav. Jaz ne bom tako atraktiven, no, ampak da se eno nekaj povem. V letu 2022 me je Judo zveza povabila k sodelovanju, da bi skupaj ustvarili nek program, kako bi skrbeli za športnike iz zdravstvene plati. Naj povem nekaj malega o meni, no, da boste vedeli, odkot prihajam. Moje ime je Klemen Aleš Pilik, sem specialist kirurg, delam kot traumatolog v Slovenjgraški bolnici. Po izkušnjam se, kolikor moje delo le omogoča usmerjati v športne poškodbe, tudi iz športa v bistvu izhajam, kakor vidite, nisem judovist, no, bil sem pa tekač, nekaj časa, mogoče si domišljam še kar resen. Nekaj malega se udejstvujem tudi na medicinski fakulteti, kakor rečeno pa sodelujem z Judo zvezo od septembra 2022. V lanskem letu sem tudi opravil eno tako začetno izobraževanje v okviru srečanja, mednarodnega srečanja Judo zveze v Turčiji. V bistvu namen tega, kar ustvarjamo, je pa predvsem ustvariti neko okolje, ki bi športnikom zagotavljalo to, kar mislim, da športniki potrebujete, in sicer nek mehanizem, ki bi omogočil preko Judo zveze hitre preglede, hitro diagnostiko in pa potem, če bo zadeva zaživela, tudi enkrat hitro nadaljno oskrbo. Zaenkrat seveda tega sistema še nismo uspeli vzpostaviti, ampak nekak ideja je, da bi do konca letošnje pomladi nekako zastavili zadevo in pa potem vsaj do septembra lansirali.
Zaenkrat vam kaj več ne morem ponuditi, razen teh kontaktov, mogoče bo komu prav prišel, no v glavnem, če bo kdo imel kako zdravstveno vprašanje, kako težavo za rešiti, se lahko obrne, z veseljem pomagam, drugače pa v kratkem pričakujte strani od zveze še kako dodatno sporočilo.